Drage gledalke, dragi gledalci, lepo pozdravljeni v novi kroniki tedna. V občini Žirovnica so ta teden praznovali. Zato so v sredo 3. decembra na obletnico rojstva njihovega velikega rojaka Franceta Prešerna pripravili tudi osrednjo občinsko proslavo. 3. december, rojstni dan našega največjega pesnika, dr. Franceta Prešerna, je praznik občine Žirovnica in je odlična priložnost, da se zazremo na prehojeno pot, pogledamo malce v prihodnost in se spomnimo tistih, ki so v tem letu storili nekaj več za našo skupnost v najširšem pomenu besede, da se imamo bolje in da smo kot občina bolj prepoznavni. Prav je, da se jim zahvalimo in jih izpostavimo kot dober primer. Govorim seveda o letošnjih prejemnikih občinskih nagrad in priznanj. Županovo priznanje namenja danes sicer odsotnemu zlatemu maturantu Anžetu Medenu. Prav tako županovo priznanje prejme zlati maturant Jernej Dular. To je zlati maturant Juško Osmač, ki je prav tako danes žal odsoten. Po županovo priznanje pa vabim gospod Frančiško Smole. Županovo priznanje prejme Gašper Bohinc. 18. septembra 2014 je občinski svet na 26. redni seji sprejel odločitev, da se na predlog predlagateljev podeli naslednja občinska priznanja in nagrade. In tako sta med prejemniki nagrade občine Žirovnica za leto 2014 Taja Kajdiš iz Zabreznice in Nace Novak iz Žirovnice. Plaketo občine Žirovnica za leto 2014 prejme Domen Pavlič iz Smokoča. Plaketo občine Žirovnica za leto 2014 prejme mešana pevska skupina dr. France Prešeren. Ja, imam še enkrat besedo, pa ne stane, kakor hoče. Lejte, izkoristil bi to priložnost, to občinsko proslavo, naš praznik, da bi na odr povabil človeka, ki me pred približno 12 leti povabil in spravil v lokalno politiko in danes sem tukaj. Pa ni poanta o meni, ampak je poanta o gospodu Izidorju Jekovcu, ki je bil dolga leta podžupan občine Žirovnica, v bistvu od prvega mandata, ko je žal prezgodaj premenil prvi župan in od takrat naprej je seveda podžupanoval. Jaz sem pripričan, da je v vseh teh dolgih letih od ustanovitve občine pustil svojo sled, storil veliko dobrega, imel veliko dobrih predlogov in vodil tudi nekaj projektov, med drugim tudi tega od dvorane pod stolom, to se pravi dvorani, kjer se nahajamo zdaj. Pa bi te isto povabil na oder, prosim. Podaril eno sliko, ki je nastala tukaj v Žirovnici in sicer v koloniji vsakoletni. Sicer je to en objekt, katerega projekta pa ni svoj. Za spomin in seveda v zahvalu. Hvala županu in seveda hvala vsem tistim, s katerim sem delal in bilo je prijetno. Hvala lepa. Smučišče Kranjska Gora je na svetovnem srečanju smučarskih središč, ki je bilo od 21. do 23. novembra v Kitzbühelu, prejelo prestižno priznanje smučarskega Oskarja strani World Ski Awards za najboljše smučarsko središče v Evropi. Priznanje sta prejela župan občine Kranjska Gora Janez Hrovat in direktor smučišča Kranjska Gora Roman Slivnik. Priznanje World Ski Award pomeni res veliko, veliko priznanje Kranjske Gori za delo v minulem obdobju. Tukaj bi se res zahvalil predhodnikom, pionirjem kranjskogorske smučarije, pokala Vitranc, gospodu Vojtku Budeniku, če misliš, najlepša hvala res, Vojtek. Brez vas teh nagrad sigurno ne bi bilo. Kranjska Gora je s tem, da se je uvrstila med 20
najbolj znamenitih smučarskih dežel in med slovenskimi smučišči zasedla prvo mesto, pokazala, da je res še zmeraj na turističnem in smučarskem zemljevidu sveta. Mislim, da nam je k tem veliko pripomogel prav pokal Vitranc, pa ne nazadnje tudi Planica. Lahko smo ponosni na to in jaz upam, da bomo sloves teh prireditev uspeli obdržati, mogoče jih še nadgradili in s skupnimi močmi te prireditve popeljali mogoče še na više kakovostne nivoje. Jaz mislim, da tudi Planica s to dograditvijo bo pritegnila nove ljudi. Letošnjo zimo upam, da že lahko pričakujemo Planic svetovni rekord. Kar se pa samega Vitranca tiče, pokala je že zdaj na visokem nivoju. Treba bo pač dopolniti to zgodbo o vrhu Vitranca, k nam manjka. Treba bo priti z neko žičnico, z neko nihajko na vrh, tako da bodo pač tudi ljudje, ki so v Kranjski Gori brez smuči, lahko dolino pogledali z vrha, kar si vsak želi. Jaz mislim, da bomo s tem v Kranjsko Goro naredili še eno stopnjo kvalitetnejšo, da bomo lahko to nagrado, ki smo jo dobili v Kitzbühelu prejšnji teden, tudi upravičili in jo mogoče še kdaj zadržali v Kranjsgor. Ta nagrada ni samo nagrada za najbolj smučišče, je tudi za najbolj ski rezort, to se pravi hotel Ramada je dobil ta priznanje in to ob enem pomen, da smo pač se dvigali iz povprečja. Jaz upam, da bomo to res zadevo uspeli še kdaj pripeljati v Kranjsko Goro. Priznanje za smučišče Kranjska Gora pomeni veliko spodbudo za delo naprej in veliko odgovornost pri realizaciji nadaljnjih projektov. Priznanje je smučišče Kranjska Gora dobilo strani svetovnih smučarskih centrov, ki vsako leto ocenjujejo najboljša smučišča v posameznih državah, tako da smo dobili priznanje za najboljše smučišče v Sloveniji. Priznanje je vsekakor ena velika odgovornost tudi za poslovanje v prihodnosti in pa seveda se zahvaljujemo vsem tistim, ki so pač glasovali za Kranjsko Goro. Ne nazadnje Kranjska Gora skozi vso to dolgoletno tradicijo obratovanja smučišča dokazuje, da je svetovno priznani smučarski center svojo ponudbo in upamo, da bomo tudi v prihodnosti lahko upravičili zaupanje vseh naših obiskovalcev in pa seveda tudi smučarjev. Nagrado je prejel tudi hotel Ramada Resort. Ja, za Hitel Pineo je to priznanje za dosedaj vloženo delo v samo storitev in v zadovoljstvo gostov. Seveda pa tudi velika zaveza za naprej, ne, ker zdaj so pričakovanja seveda še večja in mi smo pripravljeni še več naporov in znanja nameniti temu, da bojo gostje pri nas še bolj zadovoljni. Seveda je zelo pozitivno tudi to, da je Kranjska Gora kot smučišče dobila podobno nagrado, ker to pomeni za celo destinacijo nekako priznanje vseh obiskovalcev in seveda zaveza za naprej tudi na tem nivoju. Kranjska Gora kot zimska destinacija in tudi hotel Ramada Resort, nekdanji Larix, sta že drugo leto zapored dobila prestižno priznanje, mednarodno nagrado, Winterski Award in zelo ponosni smo na to nagrado, to pomeni priznanje predvsem tuje, tako strokovne kot tudi laične javnosti. V hotelu Lek pa pred novo sezono ponujajo tudi nekaj novosti. Kar se tiče ponudbe za goste, imamo delno prenovljen bazen in sicer največji bazen smo preoblekli v mozaik, vsi vabljeni k preizkusu tega. Sicer pa smo en del fasade v enem traktu izolirali in prenovili. Menjali smo tudi vse stavbno pohištvo, tako da bomo bolj energetsko prijazni tudi do okolja. Mislim, da smo lahko zelo zadovoljni s tem za enkrat, s prvo fazo te prenove.
Ta konec tedna je bil čas za obisk svetega Miklavža. Obiskal in obdaril je tudi otroke v Kranjski Gori in gozdu Martuljku, kjer smo ga ujeli z našo kamero. V spremstvu seveda niso manjkali niti parkeljni in angeli. V Gozd-Martuljku smo tako kot vsako leto pripravili miklavževanje. Pripravili smo igrico, presenečenje za otroke in pa seveda tudi za njihove spremljevalce in pa seveda prihod Miklavža z vsem spremstvom, z angelom in pa seveda kosmatimi parkeljni. Sveti Nikolaj ali Miklavž je eden najbolj priljubljenih svetnikov in prvi od treh dobrih mož, ki v decembru obdarujejo otroke. Bil je škof v Mali Aziji, umrl je v prvi polovici 4. Stoletja. O njem pa govorijo številne legende. Najbolj znana je legenda o treh revnih sestrah, ki jim je za doto vrgel 3 kepe zlata. Ker naj bi pomiril vihar na morju, so si ga za svojega zavetnika izbrali tudi mornarji. V severnem delu slovenskega območja pa je postal zavetnik splavarjev. Člani in članice turističnega društva Dovje Mojstrana pa so že poskrbeli za praznično okrasitev na Dovjem. Tam so ta konec tedna na jelki že prižgali novoletne lučke in tako v kraj prinesli prijetno decembrsko vzdušje. Večer vsem skupaj, dobrodošli na Dovjem, na osrednjem trgu pred hišo Parkatar. Zbrali smo se zato, ker se je začel veseli december in bomo osvetlili tole našo jelko sred Dovja, da se bo lahko vesel december zares začel. Lep pozdrav imenu turističnega društva, ki je tudi organizator nocojšnjega večera. V turističnem društvu se trudimo, da se veselimo decembru nareče za ston veseli december, ampak da se v tem prazničnem mesecu tudi nekaj v naši vasi dogaja. Dragi krajani, drage krajanke, še v imenu krajevne skupnosti in lep pozdrav. Pa da ne bi tako v temo govorili, vse smo prišli zato, da bomo imeli luč. Luč, ki simbolizira veselje, srečo in uresničuje želje, pa bomo poklicali zdajle nekam gor v nebo, da nam luč pržgejo. Otroci, ja bomo zavpili, naj dajo luč. Ja, evo. Lep dobro večer vsem skupaj, krajankam pa krajanam. Tlele na prečudovitmu trgu na Dovjem. Dovje je ena od najlepših vasi v naši občin, pa mislim, da tudi v celi Sloveniji z ohranjeno kmečko arhitekturo. Jaz zelo rad pridem tle sem, vesel sem pa ponosen, da imamo tudi tako aktivno kulturno-umetniško društvo na Dovjem. Da imamo tle tudi turistično društvo, ki res diha s krajem. Tako da jaz želim, da bi se Dovje od zdaj naprej še majčkan boljše razvijal. Za Dovje pripravljamo kar nekaj stvari. Za drug let smo dali v plan odkup za parkirišče, tako da upam, da bomo ta problem rešili v 2 letih. Pa še marskaj, tale luč naj bo pa simbol enega novega začetka. Pa jaz upam, da boste dobro shajali z mano, jaz pa z vami, naj se vesel december začne. Mir, mir, čudovit mir, svetu je to, da je. Čuda žandar, spil na milej šipke piva mozan. Poslopje na nekdanjem mejnem prehodu Rateče, kjer sta imeli prostore policija in carina, znova oživlja.
Nekoč je bil torej mejni prehod z Italijo. Na mejnem prehodu Rateče pa je že nekaj časa zdaj odprt Rosje Dekor. Rosje v Ratečah je razširil svojo dejavnost, kam in kako? Rosje Oblikovanje je razširil svojo dejavnost na bivši mejni prehod v trgovinico Rosje Dekor. Ponujamo razna osebnostna darila za razne priložnosti, za rojstne dneve, za poroke, tudi za stanovanje, se kaj najde, posebej pa za dušo. Kdaj imate odprto? Odprto imamo vsak delovnik od 4 do 8, razen v sredah, v sobotah pa od 10 zjutraj do 6 zvečer in v nedeljah od 10 do 3. In seveda so vsi dobrodošli. Vsi prav lepo dobrodošli, kdor še ni bil. Tudi tisti, ki so že bili, naj se nam k nam vrnejo, tako da z veseljem vas pričakujem v Rosje Dekorju. Vedno je pravi čas za obisk. Pričakujejo vas v Rosje Dekorju v Ratečah. In pustite se presenetiti. Včeraj pa so na mejnem prehodu v Ratečah odprli še salon, v katerem Katja in Tajda nudita frizerske in kozmetične storitve. Odprto imate vsak dan od 9 do 18, ob sobotah od 9 do 13, ob nedeljah pa po naročilu. Za več informacij lahko pokličete po telefonu številka 041 892 895 ali pa 040 559 747. Zdaj pa, drage gledalke in gledalci, preglejmo še prireditve prihajajočega tedna. V četrtek ob 18. bo v Slovenskem planinskem muzeju v Mojstrani potopisno predavanje Petre Vladimirov, Bajkalski ledni maraton in puhec nad širnimi prostranstvi Sibirije. V petek, prav tako ob 18. pa bodo odprli še razstavo ob 200-letnici rojstva Janeza Puharja. Društvo mladih Kranjska Gora v petek od 17. do 19. organizira delavnico Poslikava ptičjih hišic. Potopisno predavanje s kolesom po Avstriji bo v petek ob 17. v Slovenskem planinskem muzeju v Mojstrani. Rado Kočevar bo predaval o svojem popotovanju po Gradiščanskem in Spodnji Avstriji. V soboto bo v Slovenskem planinskem muzeju v Mojstrani delavnica Hribovski snežak. V soboto ob 16. pa še delavnica novoletne krogle. Drage gledalke in gledalci, pa smo pri koncu še ene kronike tedna. Želim vam prijetne dni, ki so pred nami, pa se vidimo znova prihodnjo nedeljo. Nasvidenje.